Lepo pozdravljeni v novembrski oddaji Čista umetnost na Ptujski televiziji PTV. 18. Ptujske grajske igre so bile letos nekoliko prilagojene, kar je pomenilo, da so se udeleženci v dopoldanskem času sprehodili po mestu, medtem ko so se v popoldanskem času s svojim sporedom gledalcem predstavili na turnirskem prostoru na Ptujskem gradu. Ptuj se je z 18. ptujskimi grajskimi igrami vrnil v srednji vek. Društvo Cesarsko kraljevi Ptuj je v skladu z vsemi pravili in določili Nacionalnega inštituta za javno zdravje izvedlo igre, na katerih smo videli zanimive nastope različnih skupin iz Slovenije. Seveda je bilo letos malo drugače pripraviti ene take grajske igre glede na situacijo COVID-a. Želeli smo predvsem, da je vse skupaj zelo varno. In seveda na tem lepem turnirskem prostoru je to možno uresničiti. Tako da smo se nekako trudili in povabili vse skupine, ki so si seveda upale priti sem. To so bili žovneški, to so recimo, kaj jaz vem, vitezi celski, imamo plesno skupino našo, veliko pelegrina, imamo vedeževalko, imamo recimo, kaj jaz vem, še številne druge skupine, ki so prišle iz Slovenije, z ojstriški smo seveda povezani. In vsi ti bodo danes na tem našem turnirskem prostoru na krajšem kulturnem programu predstavili svoje delovanje. Take srednjeveške skupine seveda, ki negujejo to kulturno dediščino, ki jo imamo mesta Slovenije, se rade srečujemo in smo veseli, če se lahko udeležimo nekega takega dogodka, kljub vsemu, recimo, kar se pač dogaja v okolici. Ampak naše grajske igre, glede na to, da smo najstarejše mesto v Sloveniji, so seveda zelo cenjene, zato nas obiščejo običajno številne skupine. Letos morda v nekoliko okrnjeni obliki, kljub vsemu pa jaz upam, da bodo uspešne. Posebnost letošnjih grajskih iger je bil monolog gledališke igralke Urške Vučak Markaš. Ta se je v vlogi branjevke Urške vrnila v srednji vek. Gre pač za tako tipično branjevko, ki misli, da se ji da vse zaupati, pa da nikomu nič naprej ne pove, ampak samo tisto, kar je pomembno. Ne. Polje pa seveda stvar prioritet, kaj se ne zdi pomembno, pa se mi zdi, da se izgleda vse zdi, kar vsem vse ve, pa tudi vse naprej pove. Ne. Tako da mogoče je res gledalo, kot da šimfa. V resnici pa je Marija Mastenova, ne, Hernja Masten, ki je to vse skupaj sestavljala, zelo dobro zbrala zgodbice, ki so res zelo podobne v bistvu, če pomisliš, današnjemu času, no, ko smo v 21. stoletju, z tem, kar sem jaz danes v 16. srednjem veku in vse se kar isto dogaja, veljajo veze in poznanstva, kuga, novo vodstvo, nova vlada. Marsikaj, no, tako da človek kar reče, pa kaj se mi nič ne naučimo z preteklosti. Prav me je malo prizadelo to, da smo še tako rekoč na istem, ne? A nismo nič napredovali. V društvu Cesarske kraljevi Ptuj deluje plesna skupina Pelegrina. Prvo smo odplesali ples z rožo, al Ballo del Fiore, to je italijanski ples. Drugi je bil francoski ples, Tour d'Yon. Tretji je bil angleški ples, Getter in Peskoc od Playforda. In četrti ples je bil tudi od Playforda, Indijska kraljica. Za konec pa smo tudi se vrli Francozom in smo še ples odplesali. Ptujske grajske igre so prišle do polnoletnosti in 18. izvedba je kljub malo okrnjeni udeležbi skupin uspela. Obiskovalci so namreč ponovno uživali v zanimivem programu na turnirskem prostoru Ptujskega gradu. Pokrajinski muzej Ptuj Ormož ima najbogatejšo zbirko historičnih glasbil na Slovenskem, ki ima od leta 2000 status zbirke nacionalnega pomena. Zbirka je bila pred kratkim obnovljena, na ogled pa je na Ptujskem gradu. V obnovljeni zbirki historičnih glasbil so razstavljena godbena glasbila, inštrumentari, komornih in orkestralnih zasedb, notno gradivo, orodje in pripomočki za izdelovanje inštrumentov ter glasbila iz bogate ptujske arheološke dediščine. Prizadevamo si, da bi bila zbirka glasbil čim bolj atraktivna za obiskovalce, tako skušamo v vsaki sobi ponuditi obiskovalcem ne samo ogledovanje glasbil, originalov v vitrinah, poslušanje glasbe posameznih glasbil, ampak tudi stik z posameznimi predmeti.
Če smo govorili, da smo zbirko glasbil obnavljali 4 leta in da je po 4 letih končno v celoti na ogled, naj povem, da je po tej prenovi zbirka glasbil sicer na novo zadihala, ni pa njena obnova še čisto končana. Žal tudi zaradi razmer epidemije je bil obisk v našem muzeju okrnjen, s tem so povezana finančna sredstva, kar pomeni, da bomo kar nekaj vsebin, ki smo jih predvidevali, da bodo končane v letošnjem letu, pač končali naslednje leto. Tematika zbirke je razdeljena in predstavljena v 7 sobah. Prvi 2 sta naslovljeni Ptujska zgodba in Ptujska mestna godba. Najprej tradicijo oziroma dediščino ptujskih vojaških godbenikov, saj je v Ptuju v preteklosti bila bogata tradicija igranja na pihala, trobila in tolkala tudi znotraj vojaških enot, v katerih so delovali oziroma igrali tudi nekateri ptujski godbeniki. V naslednji sobi imamo dediščino ptujskih mestnih godbenikov, v kateri predstavljamo, če smo v prvi sobi predstavljamo glasbila iz 18. in 19. stoletja, v dediščini mestnih godbenikov, se pravi, predstavljamo glasbila in notno dediščino iz druge polovice 19. stoletja oziroma iz prve polovice 20. stoletja. Mestni godbeniki imajo, se pravi, zelo bogato tradicijo, še danes pa, se pravi, to dediščino, se pravi, in vojaških in mestnih godbenikov nadaljujejo glasbeniki, ki igrajo v pihalnem orkestru Ptuj. V 3. sobi z naslovom glasbila iz arheološke dediščine oziroma čarobni zvoki davnin so razstavljena glasbila iz časa od 1000 let pred našim štetjem naprej. Seveda med najpomembnejšimi eksponati ponovno rariteta svetovnega pomena, tako imenovana tibija, ki spada med tista redka ohranjena glasbila iz tistega časa, ki pač so jih arheologi našli. Konkretno ptujsko tibijo so izkopali na območju današnje bolnice. V 4. sobi so razstavljena različna glasbila od 17. stoletja naprej, ki spadajo v skupino godal, brenkal in pihal, medtem ko so v 5., 6. in 7. sobi zbirke glasbil predstavljena številna glasbila s tipkami. Celotna zbirka je na ogled na Ptujskem gradu in pri novi postavitvi razstave sta glavnino del opravila Tatjana Štefanič in Boštjan Roškar. Njima so precej pomagali tudi ostali zaposleni v Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož in zbirka temelji tudi na delu bivših muzejskih sodelavcev. V sredini meseca oktobra je v slavnostni dvorani Ptujskega gradu potekal klavirski jazz koncert Marka Črnčeca. Organizatorji festivala Arsana so v program dogodkov poimenovanih Virtuozna jesen ponovno po 5 letih zapisali 3 koncerte na Ptujskem gradu, a glede na razglasitev epidemije smo ugotovili, da je Črnčecev 2. koncert zapored bil tudi zadnji. Marko Črnčec je eden izmed najbolj priznanih sodobnih slovenskih glasbenikov, ki trenutno živi in deluje v New Yorku. Na mednarodnem prizorišču je znan kot multiinstrumentalist, skladatelj, aranžer ter producent, zlasti v jazzu ter popularni glasbi. Izdal je že 5 avtorskih zgoščenk z odmevnimi kritikami, kar ga uvršča med enega najbolj ustvarjalnih in produktivnih glasbenikov slovenske jazzovske glasbe. Petega oktobra leta 2000 sta vrata v novo knjižnico odprli Lidija Majnik in Milojka Alič. Več o selitvi knjižnice Ivana Potrča Ptuj v nove prostore in trenutnem stanju pa vam povemo tokrat v oddaji Čista umetnost. Začetki današnje knjižnice Ivana Potrča Ptuj segajo v 1. leta po 2. svetovni vojni. Knjižnica se je skozi zgodovino selila po mestu in v 80. letih prejšnjega stoletja je prišlo na Ptuju do pomembne odločitve o selitvi na novo lokacijo na Prešernovo ulico. Namreč prostorski pogoji delovanja takratne knjižnice niso več dosegali zahtev tistega časa, predvsem prostorsko in kadrovsko. In sredi 80. let je bil projekt preselitve knjižnice vključen v občinske programe
revitalizacija starega mestnega jedra in takrat je bilo sklenjeno, da se za potrebe knjižnične dejavnosti obnovi kompleks Malega gradu na Prešernovi ulici in fizična obnova gradu se je začela v začetku 90-ih let in je trajala torej dobro desetletje. Končala se pa je z slovesno otvoritvijo prenovljenih prostorov oktobra leta 2000. Posamezni oddelki, ki so dolga leta delovali raztreseni na različnih lokacijah po mestu, so se ob selitvi knjižnice v kompleks Malega gradu leta 2000 združili pod isto streho. Sama selitev je bila za knjižnico zelo velik organizacijski zalogaj, saj je prišlo takrat do reorganizacije knjižnice, namreč ljudski oddelek, ki je od leta 1952 deloval na Krempljevi ulici, se je ukinil in njegovo gradivo se je potem združilo z gradivom študijskega oddelka v enotni študijski oddelek. Hkrati pa se je gradivo domoznanskega oddelka, ki je bil ustanovljen leta 1994, fizično ločilo od študijskega oddelka. In te priprave na selitev so trajale v bistvu že celo leto 1999 in leto 2000 in kot sem rekla, se je ta projekt zaključil oktobra leta 2000 za slovesno otvoritvijo prenovljenih modernih prostorov Malega gradu. Po selitvi je ptujska knjižnica postala pokrajinska knjižnica. Knjižnica je danes ena izmed zelo uspešnih osrednjih območnih slovenskih knjižnic. Zelo ponosni smo seveda na našo zgradbo. Naj povem, da je leta 2008 organizacija NEPL, ki skrbi za promocijo splošnih knjižnic kot središč lokalnih skupnosti, knjižnico našo uvrstila med najlepše oziroma najbolj zanimive arhitektonsko zanimive zgradbe, knjižnične zgradbe v Evropi in jo tako postavila ob bok najlepšim evropskim knjižnicam. V delovanju knjižnice Ivana Potrče Ptuj se v zadnjih 20 letih na novi lokaciji marsikaj spremenilo. In ena največjih sprememb za uporabnike je velika ponudba različnih vsebin v digitalnih oblikah. S tem smo zaključili tokratno oddajo Čista umetnost. Do prihodnega meseca. Nasvidenje.